Tok, tok, otroci, naslednje minute so samo vaše. Katja iz Metliške knjižnice vam je tokrat pripravila zanimivo pravljico o lisici in kokoški. Prisluhnite. Dragi otroci, lep pravlični pozdrav. Kaj pravite, da bi danes v pravlično deželo kar malo potovali? Tako, da bi se odpeljali vse tja do Bovca, se pa uspeli gor na goro Kanin in že ko bi bili čisto na vrhu, bi pogledali tja čez in zagledali pravlično deželo. Majhno, lepo, odmaknjeno gorsko dolino Rezijo. V Reziji pa živijo Rezijani in pa Rezijanke. In oni imajo živinico in pa zverinice. Živinica, to so njihove domače živali. Mucke, psički, kokoške. Zverinice pa so tiste živali, ki živijo v gozdovih in pa na travnikih. Morda kdo ve, katere so te živali? Medvedi. Volkovi, res je. Zajci, lisice, polžki, miške in pa mravljice. Odlično. Že v starih časih so si v Reziji zelo radi pripovedovali zgodbe. In tudi jaz bi vam rada danes eno povedala. Tisto o lisici, ki je pridigala kokošim. Gre pa takole. Nekega dne je bila lisica sila lačna. Ne samo lačna, prav se stradana je bila. In zato se je odločila, da bo kar sredi belega dne šla vse tja do kmetije in pogledala, če je morda kakšna kokoška za njen želoček. In res, lisica se je pogumno odpravila in šla do roba kmetije. Pogledala, kako bi se približala kokoškam, potem pa je čisto poleg sebe zagledala vrv. In na vrvi je viselo perilo, ki ga je sušila kmetica. Hitro je potegnila šal, tak velik, in se ovila van. Tako, da je skrila ušesa in pa rep. To se ji je zdelo sila pomembno, da ga skrije. In tako, neprepoznavna, se je odpravila vse tja do kokošnjaka. Tam pa je nekako uspelo spraviti v kup vse kokoši in še to, da so jo kokoši začele poslušati tako prav z zanimanjem. Kokoši so gledale in poslušale, le kaj jim ima zapovedati. Lisica pa je govorila takole. Drage kokoši, kako ste lahko tako neumne, da samo za prgišče močnika na dan nesete jajca ljudem? Oni pa jih pijejo in se z njimi krepčajo. In ne samo to, vsake toliko časa si vzamejo katero od vas in si iz nje naredijo gostijo. Jaz vem, da je tam zunaj več hrane, lepša polja, polna koruze in poznam mesta, kjer so sami krasni, debeli, slastni črvi. Kokoške so lisico poslušale in govorile, ja, ja, prav ima, vse to je res. Lisica je pridigala tako vneto, da je bila že vsa penasta. Je govorila. Kokoši, pojdite z mano, tja ven vas peljem, na tista polja, polna koruze. Tam se boste lahko najedle do sitega in vsa jajca, ki jih boste znesle, boste lahko popila čisto same.
kokoši so bile res navdušene. Tako navdušene, da so začele ploskati lisici. Lisica pa je bila tudi vsa navdušena, da so ji kokoške tako nasedle. Ampak takrat pa se je nekaj zgodilo. Na dvorišče je prišel pes, pes čuvaj. Zagledal je, da se tam pri kurniku nekaj dogaja. Je sklenil, da to razišče. Počasi se je približal, čisto počasi, lisici vse tja in se je postavil iza hrbta. Lisica pa je še kar vneto pridigala. In ko je pes ugotovil, da je pod tem pregrinjalom lisica, je potegnil pregrinjalo, da je njen rep, hop, skočil ven. Lisica pa tega ni opazila. Opazile pa so to kokoši. In ko so kokoši to opazile, so začele tekati sem tja, vsaka na svojo stran in potem vse v kup in se skrile v kurnik. Lisica je bila vsa iz sebe. Ho, kaj se dogaja, kaj se dogaja, je govorila lisica. Saj ste rekli, da greste z mano. Ja, kje pa ste, kje pa ste? No, takrat pa je za njenim hrbtom nekdo zalajal. In ta nekdo je bil pes čuvaj, je rekel lisici. Prepoznale so, kdo jim pridiga, zato so se poskrile. In ko je lisica prepoznala, da jo je pes razkril, je sama besna obrnila šila in kopita in šla lačna nazaj v gost. Tako, poslušali ste rezijansko ljudsko pravljico iz legendarne knjige Zverinice iz Rezije. Zdaj pa, saj veste, kako gre. Veliko se smejte in ne pozabite na pravljice. Adio!